naši umetniki pred mikrofonom. Pred tednom dni je preminil slovenski dirigent Marko Munih, star 88 let. Večkrat nagrajeni dirigent je vodil veliko zasedb, tudi simfonike RTV Slovenija, komorni zbor, takratne RTV Ljubljana in radijski mladinski zbor, pa tudi več drugih zasedb, med drugim Orkester Slovenske filharmonije in Akademski pevski zbor Tone Tomšič ter Primorski akademski pevski zbor Vinko Vodopivec. O vsem tem sam pripoveduje v oddaji Naši umetniki pred mikrofonom. Pod njegovo dirigentsko palico so orkestri in zbori posneli številne krstne izvedbe slovenskih del, večino jih je posnel za naš arhiv. Marko Munih je bil 16 let odgovorni urednik in umetniški vodja glasbenih programov na Radiu Slovenija. V tistem času smo dirigenta Marka Muniha posneli v našem studiu. Kraj, odkoder sem doma, je v svoji zgodovini večkrat menjal svoje ime. Danes je to Most na Soči. Takrat, ko sem bil tam rojen, je bila to Sveta Lucija ob Soči. Predtem pa so stari ljudje vedeli povedati, da so vasi rekli na mostu. Kakorkoli že, kdor kraj pozna, mi bo verjetno pritrdil, da je po lepoti pravi biser naše slovenske zemlje. Čeprav večino svojega življenja živim in delam v Ljubljani, pa se često vračam domov na obisk k mami. Otroštvo sem preživljal v zgledni družini, ki nam je otrokom poleg splošne vzgoje razvijala čut in vcepljala ljubezen do vsega lepega in plemenitega, kar vse prinaša umetnost. Pri nas doma je bilo shajališče vseh mogočih umetnikov, pisateljev, pesnikov, slikarjev in glasbenikov. Predvsem se je veliko igralo in pelo, čeprav se nihče od domačih ni poklicno ukvarjal z glasbo. Mama je bila v mladosti odlična pevka solistka. Kot prva sopranistka ni bila le steber domačega pevskega zbora, ampak je z svojim zvonkim glasom navduševala z izvedbami sonospevov in opernih arij številno domače občinstvo. Poleg očeta so jo na klavirju spremljali tudi taki umetniki, kot so bili dr. Danilo Švara, Anton Trost in njen prvi bratranec Vinko Vodopivec. Očeta pa sem vedno občudoval in še danes se ne morem prav načuditi, česa je bil, čeprav samouk in brez vsakršnih glasbenih šol, sposobni speljati. Vodil je pevske zbore, postavljal na oder spevoigre, preigraval cele opere in za zabavo ob nedeljah orglav. Ni je bilo partiture, iz katere ne bi izluščil najpomembnejšega. Skratka, danes sem prepričan, da je bil za glasbo nadpovprečno nadarjen. Tako sem bil torej tako rekoč od malega podvržen sevanju te umetnosti, ki mi je šele mnogo let kasneje postala življenjski cilj. Sprva me je vadenje klavirja spravljalo v obup in doma so dobro vedeli, da se veliko raje z otročaji podim po bricih in kuku. Tako smo s časoma vsi skupaj obupali nad menoj. Tudi kasneje, ko sem začel obiskovati gimnazijo v Tolminu in me je vzel v roke profesor Justin, ni bilo nič boljše. Za zabavo sem že še kaj zaigral, da bi pa resno začel, na to nisem niti pomišljal. Seveda pa je vse tisto, kar sem nosil v sebi, nekega dne moralo privreti na dan. Skoraj bi bilo prepozno. 15-leten sem po mali maturi prišel v Ljubljano na Poljansko gimnazijo. Stanoval sem v domu Ivana Cankarja, kjer so prebivali tudi študentje glasbe. Ob nedeljah so igrali v simfoničnem orkestru. In tako se je zgodilo tisto, kar se je moralo zgoditi. Nekega nedeljskega dopoldneva, ko nismo imeli učne ure, sem se sprehajal po domu in iz domske kapele zaslišal zvoke Schubertove Nedokončane. Do tistega trenutka nisem še nikoli slišal orkestra igrati v živo, kot bi temu rekli danes. Verjetno niso igrali prav vrhunsko, toda zame nedopovedljivo lepo. Oblil me je mrzel pot, v grlu me je stisnilo, stekel sem iz dvorane in se v skrivnem kotu razjokal.
Takrat sem dokončno spoznal, da brez glasbe ne bom mogel živeti. Vendar kako? Končno se mi je lep posvetilo, kaj vse sem zapravil zaradi svoje neresnosti in frfraste naravi. Na glasbeno šolo me niso hoteli sprejeti, češ, da sem za študij klavirja prestar. Tako se je začel moj obračun s samim seboj in z vsem okoli mene. Pri tem mi je bila moja prerojena primorska trma v veliko pomoč. Delal sem po ves dan. Da sem potem vendarle ujel zadnji vlak v normalno glasbeno šolanje, se moram zahvaliti predvsem tistim, ki so z veliko mero potrpljenja in ljubezni podprli to mojo neustavljivo željo po glasbenem znanju. Tozonova, Lipovškova, Neda in Marjan Kozina so takrat verjeli, da bi kljub vsemu utegnil uspeti. Klavir sem vadil tudi po 8 ur na dan, splošno glasbeno obzorje pa mi je razsvetljeval nepozabni Marjan Kozina. Srečo sem imel tudi, da so me sprejeli v Zavod za glasbeno vzgojo v Šiški. To so bili lepi, srečni časi. Ne v materialnem smislu, saj smo zelo skromno živeli, pač pa v razpoloženju slehernega dne do sprejemanja duhovnih vrednot, volje do dela in zdravih ambicij doseči zastavljeno. Vse okoli mene je igralo, pelo, komponiralo, pravi glasbeniški Babilon. Seveda je vse to okolje vplivalo na to, da sem hitro napredoval. Nižjo glasbeno šolo sem končal v 2 letih, čeprav je redno šolanje trajalo 6 let. Tako sem ujel moje vrstnike. Vpis na srednjo glasbeno šolo v razred profesor Bradačeve za klavir in v razred profesor Mirka za harmonijo, kontrapunkt in ostale teoretske predmete mi je pomenil pravo zmagoslavje. V tistem času sem tudi veliko komponiral in v zavodu prerejal svoje avtorske večere. Večinoma so bile to skladbe za klavir, ki sem jih sam izvajal. 17 let sem premogel kar zajeten opus najrazličnejših skladb in moji vrstniki so jih več kot prijazno sprejemali. Žal sem prav kmalu ugotovil, da je bilo tisto, kar pišem, že večkrat napisano, tako da sem na svojo skladateljsko zmoto hitro pozabil. Zabavno je pa vseeno bilo. Pač pa sem se kot pianist kar lepo uveljavljal. Nastopal sem solo, večkrat pa tudi kot solist s simfoničnim orkestrom. Celo nekaj nagrad sem pobral na vsedržavnih tekmovanjih. Takrat sem sanjaril tudi o tem, da bi napisal koncert za klavir in orkester, ki bi ga potem sam igral. Toliko sem mečkal okoli tega, da sem se končno odločil za študij že za povsem tretjega, za dirigiranje. Seveda ne slučajno. Na teoretskem oddelku smo imeli tudi predmet dirigiranje in nastopiti smo morali z zborom. Z menoj v razredu so bili odlični, tudi danes zelo uspešni glasbeniki, Ljubo Rančigaj, Janez Gregorc in Lojze Lebič, in vsak izmed nas je moral dirigirati eno pesem. In tako je nadvse preprosta pesmica, spominjam se še naslova Mrazek je prilezel v izbo, odločila o mojem poklicu. Učitelji so izvedbo javno pohvalili, poudarili smiselno interpretacijo, zgledno vodenje melodične linije, mimiko obraza in tako naprej. Moram reči, da sem se tudi sam dobro počutil v tej novi vlogi. Tako pri vpisu na akademijo ni bilo nobenega dvoma več za mojo nadaljno smeritev. Na oddelku za dirigiranje me je sprejel moj nadvse cenjeni in priljubljeni profesor dr. Danilo Švara. Bil je odličen učitelj, umetnik in človek ogromnega glasbenega znanja, zraven pa še vsestransko razgledan. Do podrobnosti mi je v letih študija pri njem izpilil dirigentsko tehniko in samo njemu se imam zahvaliti za to, da sem v kretnjah takoj razumljiv vsakemu simfoničnemu orkestru, ki pri njem gostujem in z njim delam. Vzporedno s študijem dirigiranja se je profesor Tone Ravnik trudil vzpodbuditi me za nadaljevanje učenja klavirja. Toda moja pianistična vnema je popuščala iz dneva v dan. Veliko rajši kot klavirsko literaturo sem preigraval partiture. Na akademiji smo imeli odličen simfonični orkester. V njem so igrali kolegi, ki danes tvorijo jedro orkestra simfonikov Radiotelevizije Ljubljana in s katerimi se na koncertih in snemanjih pogosto srečujem. Dr. Švara nam je študentom dirigiranje omogočil kontinuirano delo z orkestrom.
Že za časa študija sem razmeroma veliko koncertiral v Ljubljani, kot tudi na gostovanjih v Zagrebu in Trstu. Tako sem za interpretacijo Beethovenove sedme simfonije še kot študent prejel Prešernovo nagrado na Akademiji za glasbo. V tem času sem prvič prišel v svojo bodočo umetniško ustanovo. Postal sem korepetitor v Slovenski filharmoniji. Po diplomi, ki sem jo opravil z odliko prav z orkestrom Slovenske filharmonije, sem kot štipendist Prešernovega sklada odšel na izpopolnjevanje znanja k Lovru Matačičiju v Frankfurt. Mojstra sem občudoval že prej, ko je često gostoval v Ljubljani. Zbližalo najo je skupno delo pri pripravah gostovanj zbora in orkestra Slovenske filharmonije na Dubrovniških poletnih igrah. Bil sem mu korepetitor, pripravljal sem mu zbor in orkester. Z menoj je bil očitno zadovoljen, saj mi je sam predlagal, da bi začeto delo nadaljevala v Frankfurtski operi, kjer je bil glasbeni direktor. Dveletni študij pri tem velikem mojstru taktirke je bil pika na i vsemu znanju, ki sem ga lahko pridobil od drugih. Prišel je čas, ko sem se moral postaviti na lastne noge. Vrnil sem se v Ljubljano in se zaposlil kot dirigent asistent v Slovenski filharmoniji. Od tu dalje je za tiste, ki se podrobneje zanimajo za glasbeno umetnost, moja umetniška pot bolj znana, zato se bom v pripovedovanju omejil le na tiste dogodke, ki so usodnejše vplivali na njo. Ob delu v Slovenski filharmoniji sem prevzel umetniško vodstvo Akademskega zbora Tone Tomšič. Tvegam trditev, da smo v tistem času dosegli vrh na področju naše zborovske poustvarjalnosti. Zbor Slovenske filharmonije z Janezom Boletom, Radijski komorni zbor z Lojzetom Lebičem in Akademski pevski zbor z mojo malenkostjo smo s premišljenimi sporedi, polnim zborovskim zvenom in do potankosti izdelanimi interpretacijami navduševali polne dvorane doma in po svetu. Navduševal je tudi operni zbor z Jožetom Hancem, Slava Klavora z Jožetom Gregorcem in Celjski komorni zbor s Egonom Kunejem. S Tomšičevci sem prepotoval Evropo po dolgem in počes, Združene države in Kanado. Peli smo v Bratislavi, Kaunasu, Rigi, Leningradu, Helsinkih, Kimhavnu, Reykjaviku, Dunaju, Parizu, Torontu, Washingtonu, San Francisku in ne vem še kje. Za umetniško vodstvo tega sijajnega pevskega sestava sem prejel prvič nagrado Prešernovega sklada. Po večletnem uspešnem delu z orkestrom Slovenske filharmonije sem postal prvi dirigent tega orkestra. In prav takrat, ko sem dosegel ta cilj, sem se usodno odločil za najbolj nerazumno in nerazumljivo potezo obenem v življenju. Zapustil sem filharmonijo in filharmonike ter sprejel povabilo na radio. Svojo naivnost sem potem drago plačal. O tem obdobju ne bom govoril, ker me že sama misel nanj navdaja z grenkobo in odporom do pokvarjenosti nekaterih človeških značajev, ki niso izbirali sredstev, da bi zaščitili svojo umišljeno veličino z zatiranjem in onemogočenjem vsega, kar bi utegnilo zbuditi kakršnokoli pozornost. To obdobje je bilo resnični nižek moje umetniške kariere. Toda kolo življenja se vrti. Enkrat si zgoraj, drugič spodaj. In obratno. To pravilo velja za vse. Sedaj sem že vrsto let stalni gost dirigent slovenskih filharmonikov in radijskih simfonikov. Često gostujem doma, predvsem v Zagrebu in Beogradu, ter v tujini. Za menoj sta dve obsežni turneji po Združenih državah. Muziciram z vrhunskimi umetniki, kot so Dubravka Tomšič-Srebotnjakova, Igor Ozim, Marjana Lipovšek, Ciril Škrjanec, Ivo Pogorelič, Daniel Šafran, Filip Antremont, Dmitris Guros, Nikolaj Petrov in drugimi. V zadnjem času veliko snemam s simfoniki laserske plošče za zlato mojstrovsko serijo, ki izhaja v tujini. Sodelujem na nekaterih pomembnih glasbenih festivalih in sem stalni član mednarodnih žiri, kot sta na primer tisti v Parizu in Budimpešti. Ob vsem tem že vrsto let opravljam dela in naloge odgovornega urednika in umetniškega vodje glasbenih programov Radia Ljubljana. Čeprav se z zborovstvom že dalj časa ne ukvarjam več, pa se pri izboru programa za moje koncerte rad odločim
za vokalno-inštrumentalno glasbena dela. Izkušnje, ki sem se jih v dolgih letih dela z zbori nabral, mi omogočajo poglobljeno vživetje v glasbeno sporočilo, ki ga izžarevajo solistični in zborovski stavki. Prav posebno globoko spoštovanje pa gojim do naše domače, slovenske glasbene ustvarjalnosti. Pri študiju in pripravah se partitur slovenskih ustvarjalcev lotevam z enakim žarom in odgovornostjo kot študija ostalega repertoarja iz svetovne zakladnice glasbene umetnosti. Zavedam se namreč, da samo dobra in premišljena izvedba lahko prikaže skladatelja in njegovo delo v pravi luči. Posebno je to pomembno takrat, ko gre za prvo predstavitev novega dela. Dirigentova vloga pri izvedbah je namreč zelo pomembna. Pri postavitvah glasbenih del ima v osnovi dve možnosti. Prva je ta, da kar najbolj verno izvede delo tako, kot si ga je ustvarjalec zamislil. To pomeni, da natančno upošteva vse skladateljeve oznake in napotke za izvedbo. Tako postane dirigent posrednik glasbenih idej in občuti nekoga drugega. Veliko bolj vznemirljiva in privlačnejša je druga možnost, ko se odloči, da bo glasbenemu delu skušal dati svoj lastni osebnostni pečat, ne da bi pri tem okrnil osnovno ustvarjalčevo zamisel. Pri mojih interpretacijah se skoraj vedno odločam za to drugo različico, ki pa me vedno znova in znova postavlja pred vprašanje, namreč dokod lahko seže moja samostojnost pri postavitvi neodvisnega umetniškega dejanja. Delo je lažje v primerih, ko gre za krstno predstavitev, saj se s skladateljem že med nastajanjem dela pogovoriva in sproti razrešujeva eventuelne nejasnosti. Izvajanje novih, sodobnih skladb tako ostaja v načrtih za moje nadaljne umetniško udejstvovanje. Neskromno si upam trditi, da so dela slovenskih skladateljev, ki sem jih doslej izvajal, doživela uspeh. Bila so in bodo sestavni del mojih koncertnih sporedov tako doma kot tudi na gostovanjih v tujini. Prav za izvajanje slovenskih glasbenih del sem prejel nagrado Prešnernovega sklada že drugič v svoji umetniški karieri, ki jo zlepa še ne mislim končati. Končujem pa to pripovedovanje, spoštovani poslušalci, in se vam zahvaljujem, da ste me poslušali. V oddaji Naši umetniki pred mikrofonom smo poslušali pred kratkim preminulega dirigenta Marka Muniha. Posneli smo ga leta 1987 v studiu Radia Slovenija.